No, če, kot je povedal Willi Herman, človek mora živeti tudi od spominov, tudi kinotelje živi od spominov. Poklon vizije oziroma nagrada Darka Bratina je spomin na našega ustanovitelja, Darka Bratino, s katerim smo pač kinotelje postavili na noge malce vsi skupaj, ampak smo sodelovali potem z vsemi tistimi, ki so na filmskem področju gibali in eden izmed teh in nanj gre tudi spomin je bil tudi Sandro Scandolara. Sandro Scandolara, s katerim smo pa to samo prireditev, na kateri smo oblikovali na koncu 90-ih let v spomin našega mentorja in njegovega prijatelja. Tukaj smo pa tudi v kraju spominov, trgovski dom Fabijanova hiša, ki je bila nekoč nekako center Slovencev v mestu, danes pa se odpira prepletanju različnih skupnosti. Tako da v bistvu spomin lahko tudi nekaj proizvaja. Willi Herman je najbolj pomembnejših torej švicarskih in jaz bom rekel tudi evropskih režiserjev, ki so začeli svojo kariero tam po letu 1970, v 80-ih letih. Velja pa poudariti za razliko od vseh ostalih švicarskih režiserjev tega časa, izredno natančen opazovalec, ki ni pozabil, da je bil seveda dokumentarno vzgojen, dokumentaristično vzgojen. To pomeni, da so ga naučili, ko je film začel delati, da izredno natančno gleda strani nekoga, ki pač gleda in ki opazuje zadeve. Nekdo, ki ima tudi v svojih igranih filmih kasneje zmeri eno veliko dozo, torej eno veliko mero dokumentarističnega pristopa. Tako kot je to ponavadi rekel Mizoguči, dajte mi prines, preko postavim en kader, lavor vode, da si operem oči in to je potem to. V tem je vsa etika, vsa ljubezen, vsa lepota in vsa življenjska lekcija filmov Willija Hermana.